Avtoštart za 3 do 4 letne, 14-letne kasače z zaslužkom do 350 evrov, distanca 1680 metrov. Nastopajoči v prvi vrsti, sploh v prvem štartu v karieri, 4-letni žrebac Helmut, pa na to do njega številko 2 Last of the Best, Teo Noble, Letina in Lady Way, na to drugi vrsti Astrid, Pantera, Donata in Vanilla Star. Mladi konji, le en petletnik in dva štiriletnika, ostali triletniki, utirajo si pot v tekmovalne arene. In štart dan, dirka je stekla, dobro je tam iz prve vrste poštartala štartno številko 2, Last of the Best, triletni Last of the Best, vendar parira tam po notranji strani Helmut. Helmut v štartno številko 1 je to sploh prvi štart, štiriletni žrebec, potomec Goldustvina in Harmonike, ki velja kot možno presenečenje za zmago v tej dirki. Zaenkrat se drži Helmut na drugem mestu, na prvem mestu pa triletni kastrat Last of the Best, potomac Medo, Mary Time in Lariose v sulki v izkušeni Milan Žan. Tam se na tretje mesto po notranji strani prebija triletni žrebac Teo Noble, osmi štart v karieri, leto se je najviše zavihtel ta triletni žrebac do petega mesta na Lenarškem hipodromu Polena ter tu v Šentjerneju, le tega vodi Retel Petra. Za kasači 800 metrov strnjena skupina, najboljši izhodiščni položaj za startno številko 2, Last of the Best. Na drugem mestu Helmut, na tretjem in četrtem Teo Noble in Lady Way ter Heritz Daniel, letos najviše do petega mesta v Ljutomeru in tempo, ja, kar 1.23, 1.23, solidno za to kategorijo kon. Tam se Heritz Daniel pomika proti zunanjemu robu z Lady Way, ki se je najviše zavihtela do petega mesta na Ljutomerskem hipodromu, kjer je tudi dosegla osebni rekord 1.27, ki je uvrščal najožji krog favoritov. Vendar le ta napad mu se mu ni popolnoma posrečil. Tam na čelu Last of the Best, šele tretji štart tega triletnega kastrata, zaenkrat brez kakršnekoli odmevnega rezultata, vendar ne gre pozabiti, da je v sulkiju izkušeni Milan Žan. Popolnoma po zunanji strani pa Pantera in Borut Antončič, ki se prebija do tretjega mesta. Ali bo to silovic pit Pantere po zunanji strani, ko zgleda ne Helmut, morda pa presreča in dosegamo prvi blestop v karieri, prvo zmago, tako je Helmut zmagovalec. Last of the Best na drugem mestu in Pantera na tretjem mestu.